Če ste uživali v tem videu, ne ga pozabiti lajkati, lahko se spred lajkate, ker bo to ful super, pa naročite se na moj kanal. Živjo, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes sem tu glihkar po šoli. Ura je, koliko je ura? 10:04. In mi z mami sva šle v BTC, ker jaz moram si kupiti eno novo bundo, ki me v tej ful zebe, pa nove čevle. In še grem po tiste balone s helijem, ker danes nijem z mojo sestrico, kakor vsi bi radi videli njo ful več v videjih, tako da sem zlošla, da bo ona z mano naredila challenge, ta helium challenge, če poznate. Tako da bom to naredila takoj, ko prija domov. Ta vlog je v bistvu še plus helium challenge. Potem greva pa z mami še v to založbo Sodomas International, če ste videli prejšnji video, ki sem rekla, da sem mi dal uničiti ta dnevnik. Tako, če še nimate uničiti ta dnevnik, si res lahko pogledati tist video, kako lahko naročite uničiti ta dnevnik. Pod je tudi link do mojega gmaila, kamar mi napišete te naročilo, vam je skočno predračun in lahko dobite plus zraven gratis en moj izdelek in danes greva končno bo ta izdelek, da vam potem na kuhin zapakiram, ker je že kar nekaj naročil in pošlam. Ful sem ekscajta, da vidim ta izdelek, upam, da vam bo všeč. A sem kaj pozabila in povedati? Ne, vse sem povedala. Vse sem povedala, bilo super. Ful malo bo božič, ful sem veselec za božič. Čevle imam, zdaj greva pa še v BTC po bundo. Pa moram pogledati, če imajo v Intersparu Ginger House, če veste kaj to. Ker narediš hiško iz tistih medenjakov ali karkoli je to in je tako ful dober. Tako da, če bi videli rade ta video, mi napišite v spodi. Imamo nov pulover božični, jej, pa tale bunda. Tako, jaz imam tako fudrala pulover in pogledaj ta pulover, bolanje. O, vidite v zadnji se. Ful je smešen, ful je tih muck. Imamo balone, sam ful piha. Zdaj imamo vse, ura je 10:06, bile smo tako najbolj hitre, kater je, ko smo mi dve log bile, ker vedno, ko greva mi dve z mami v BTC traja, da smo v eni trgovini z oblekami tako dve uri, tako da so bile ful hitre, dobila sem in čevle in novo bundo in nisva duble tiste hiške iz medenjakov, ampak bom to pogledala prek net, če se kaj da dobiti, pa duble sva, ja, še malo pokic, šle sva še v Interšpar, zdaj greva pa sam še v črnuče pa tiste izdelke skrivne. V bistvu nisem nekaj skrivna, to je tako mali izdelek, ki se tako upam, da vam bo všeč za prvič to. In potem se vidimo doma, balone imam tudi, tako da super. To je zdaj od naju z mami najljubša muska. Če se niste pogledali, Ed Sheeran, perfect. Zdaj smo lih prišle iz te založbe in so nama dal tele, tako da takšen zgleda tale vlogac. Tukaj sem kar jaz. Piše gore BKJT, sledite svojim sanjam. V zadnji pa je samo takole brez slikce. Ok, ful cute te rožice, pa to. A ni cute? Tak vlogac je, ful ne vem, kako ne vam pokažem, ampak tako tak navaden vlogac je. In če naročite knjigo Uniči ta dnevnik, dobite to zraven gratis. Pa še 50 centov, ki vi plačate to knjigo, gre Zvezdi prijatelja mladine. Ker sem se tako odločila, ker je sembrski čas. Tako da, če hočete naročiti, vse, kar morate narediti, je napisati mi na moj e-mail, vaš naslov, pa vaše ime, da vam jaz lahko pošljam predračun in vi to pokažete staršem, če ste pod 15 let, ker ne vem, če lahko že sami to plačujete. In potem, ko plačate, vam jaz pošljam plus gratis tole knjigico. Drugač vam pa naslednji teden, vam pa povem še neko nagradno igro v zvezi z Uniči ta dnevniki. Kakor sem že prejšnji teden, sem povedala, da bo ena nagradna igra, ampak ta vikend mi ne bo to glih uspel posnet, ker imam še neke druge obveznosti. Tako da naslednji teden, petek, sobota, enkrat tam boste dobili video ven o nagradni igri in še bom še enkrat malo predstavila tale vlogac. Tako da ja. Zdaj smo šli tukaj v Domžalah v Planet zdravja, kamor vi lahko pošljate paketke in tukaj noter grem jaz, v bistvu grem mami vedno iskat. Ali je kaj? Vidim pisma? Ok, vi ful ne vidite. O, kako cute! Odpri v videju! Hvala, to je tako vse zame. O, kako cute! Če kdo prepozna svoje pismo, lahko napiše v spode. Tako da, če hočete kaj poslati, tukaj le bo naslov.
Ok, zdaj gremo samo še nekaj račune urediti. O, tukaj je pa frizer. Zdaj smo tukaj noter. Hodil sem sam reči, da lahko uničite dnevnik, če ste izumžali. Kupite tudi tukaj v Planet zdravja. Če še ne veste, to je tako ena trgovinca, ki moja mami dela tukaj noter. In lahko to tukaj kupite. Če vam povem, to je v naselju Bistra, na drugi strani A banke. Pa en frizer je zraven. Tisti, ki ste izumžali, boste mogoče vedeli, kaj je to. V tej trgovini lahko kupite uničite dnevnik ali pa toni knjiga in zraven isto dobite tisti blokec. In kdaj sem tudi jaz tukaj, tako da se lahko vidimo in lahko tudi podpišem moj blokec, če hočete. Hej, pridete ta pullover, ki sem ga lihkar dubila. Moja frizura je tako, ne vidjeti moja frizura. Lihkar sem prišla domov, moja soba je tako zelo razmetana. Ker se tudi sem bila sam skozi mizo in se učila in potem dam zvezke na tla in jo vse na tleh. Ura je tako že ful, tako da greva z mojo sestrico Manco. Hitra posnet, moram prepraviti luči pa vse. Prav meni lahko naročite tudi toni knjiga in je ista cena, kot je ta dnevnik. Oboje je 12,90 plus bloka zgrati zraven. Tukaj imam po bistvu še eno škatlo, ki sem hotela zdaj z vami to odpreti. To mi je poslalo podjetje, ki je uporabljalo moj video za njihovo spletno stran. In so mi poslali v zameno za to, da imajo lahko moj video, so mi v bistvu poslali ful knjig. In me zanima, če bi radi, ker da lahko vse zagivajo. Imamo slovensko pesnarico, ljubezenska pisma mrtvim, imamo dve knjigici, plus še ena knjiga, ki se mi zdi dost carska, Veliki pohod. Tako čist nove, zapakirane. Tako da, če bi rada videli kakšen giveaway, lahko dam tudi na Instagram, ali pa kar koli, da dam jih na YouTube. In napišite v spot in bom to podarila. Na mailu, če mogoče, daj komu ne odgovorim to hiter, imam res ful velik dela zdaj šolo. Tako ful testove zdaj, še pred božičem ta teden imamo še res ful velik, sprašujem pa tega. Tako da mi tudi starša pomagata odgovarjati na maile. Oči tukaj le pridno odgovarja na maile. Oči, oti gre. Bo. Ja, vam še nisem pokazala, kmalo bo tudi video od tega robota, ki mi je Apple poslal za probo. Tako da bom naredila video, to je tako res bolana stvar. Tukaj le se polne. Med počinice mi pričakujte še ta video. Vem, če se spoh že videli smrekico. Skaj se luči pažgane. Tada! Smrekica. Vi dobite zapakiran v takšnem kartonu, dobite knjigo, ali to, ali pa toni knjigo, odvisno kaj naročite, plus gratis blokac in bom se jaz zdaj podpisala, ker v ta blokac se vam podpišem. Da mi tako cela družina bo makala pri tem projektu in smo kot tak tim, tako da mi to mi je ful všeč, da imaš ti za nekak delovce svojo družino, ker je to tako družinski projekt. Zdaj bom začela podpisovati vaše blokce, ker blokce so podpisani in veliko naročil je bilo tako da. Zdaj sem probala res ful velik tega podpisati in zadnjega, ki sem podpisala, sem zraven še napisala res si zakon, lele v spodi. Tako da tisti, ki dobi tole zraven, naj mi napiše na Instagram ali pa na Facebook ali pa po ta video, da ti vsedno rečem hvala za vse, ker... Samo v tej sem napisala to, v ostali sem seba podpisala. To so vsi te blokci, ki jih moram zdaj še podpisati. Potem tukaj je toni knjiga, ki jo lahko zdaj tudi kupite. To vse je toni knjiga. Tukaj so pa dnevniki. Jih je kar nekaj, ampak je ful naročil. Tako da pohite, če bi radi dobili. Poglejte, kaj smo kupili. Pokice, to so moje najljubše. Black, white, chocolate. Tukaj imam stojalo. Pravljanje na snemanje, Manca hoče narediti screenshote. Glih kar nam je ena luč crkala, jaz res ne vem kaj narobe s to lučjo. Tako, ko mi je nova in je že crkala, ampak okej. Čez 3, 2, 1, bum! Pozdrav, kako smo gej! Manca je danes tako lepo urejena in pa vidite mene, danes ne bom umiti hlas. Cel teden sem imela že tako lase, moram si vse, jaz si bom šla umiti, ampak zdaj sem zve. To sva zdajla od vloga, ker je bilo to nam pred vloga, sem hodila na to kamero, da bo boljši zvok. Manca, kaj mi je danes delala? Heli challenge, nekaj tazga. Ja, mi je danes delala heli challenge, ona ima ful rada petje, jaz ful ne znam pet, ona ima ful dobro pet. In sem šla jaz po krosej po tele balone s helija, imava jih tri. Namen tega challenge-a je, da vsaka zapoje del pesmi in druga mora takoj nadaljevati. In če ne zna nadaljevati, to pomeni, da v bistvu ne pozna pesmi, nekako zgubi točko. Če pa ne znaš besedila, potem pa mora vsaj povedati naslov te pesmi. Aaaa, to je že lažje. Se pravi, če ti zapoješ, ne vem, ringa ringa raja, moram jaz... Kuža pa nagaja. Aja, moram pa... Kužovana in tako naprej, če pa ne vem, pa prvom saj naslov povedati. Danes grejo shoutouti Mancinim friendom. Lana Jeran, Lana Rode, Eva Mohar, Vid Hrovat, on si ful želi biti umenjan, tako da je umenjan. Ava, Ava!
pa na snimku že poznate, pa Lucija. A on res bila že video, mislim, Ava še ni bila. Tako da, pa Zala Butina, evo še to. Tako da hvala vsem manjcenom sošolkam pa sošolcem, da me gledajo. Počaščena sama, veš ti. Počaščena. Živjo. O moj bog! Ful čas. Okej. To je tako smešen. Okej. Once I was 7 years old, my mama goes on. Go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old, my mama don't lie. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Manca je imela prav prvo točko, gremo na drugo. Težak je korak, a z dvignjeno glavo stopam po svoji poti, ker vem, da pride dan. Ko iščem besede in ne bi vedla več naprej, iščem dan. Ok, samo v izvajalca. Be cool, Nika Zorjan. Ko je mračen. Ne, ni. Ni Nika Zorjan. Ni, ja, jesem, kako ni, naslov je ni p. Ni, ni poprave? Ne vem. Ni predaje, ni umika. Jaz imam še ful malo balončka, dobro da imamo še enega. Ti pa mačkem ga špari. And oh, I'm without your kisses. Ta-ra-ta-ta-ta-ta. I'll be needed stitches. Stitches oča mednesa. Kakšen glas imaš ti? A ne? Vas a crecer, vas a despertar. Are en busca de tus sueños. Todo ese valor y vas a bailar. Ya, soy Luna. Tengo un corazón. Ne. Tengo. Ne. Valiente. Ya, bravo. Saku trip srca. Saku trip srca. Najde novo to. Opa, Gangnam Style. My sexy lady, wop, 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 and ganga style. If I was a boyfriend, I'd never let you go. I could take a place you had never been before. Baby, take a chance so you never ever know. I got money in my hands and I really the blow. Yeah, swag, swag, swag on you. Chilling by the fire, I'm waiting for you. I know about me, but I know about you. She's headed to Festel in 3, 2, swag. Ne vem, zakaj znam to just in a video. I like to be. To je bismo to, kar nekako nama bo šel, stari se pripočilo. Mislila sva, da bo ful več, ampak bi mogla kupiti saj enih 5 balonov. Če ste uživali v tem videu, ga dejte like, a ne? Pa naročite se, pa se vidimo naslednji teden, ko bo na počitnice, pa božič bo, ko bo ful dobrih videov. Ne pozabite biti pozitivni, potrudite se še ta en teden v šoli in potem boste uživali. Tako da se vidimo v naslednjem videu, do takrat pa. Najte se fajn, bote pozitivni in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau!